Po tradiciji sta prva 2 dneva namenjena kulturnim dogodkom v starem mestnem jedru in razstavam, ki so, tako kot jurjevanje, sožitje tradicije in sodobnosti. Jutri pa se bo dogajanje preselilo v Jurjevansko Drago. Finančna konstrukcija je zaključena, vse je pripravljeno, program je izredno kakovosten. Lahko rečem, da vsaj v teh letih, kar sem jaz udeležen v jurjevanju, je letos najkakovostnejši program. Posebnost 3-dnevne parade plesa in folklore bo zagotovo nastop polprofesionalne folklorne skupine iz Mehike, ki je pred kratkim zmagala na festivalu v Banja Luki. Mi smo jurjevanje premaknili za en teden, tako da pademo med festival v Banja Luki in med festival Lent, ki vemo, njegovo slavo poznamo v Sloveniji. To nam daje priložnost, da dobimo ogromno folklornih skupin tudi iz drugih kontinentov, ne samo iz Evrope. Zato bodo ta datum jurjevanja obdržali tudi v prihodnje, saj jim daje možnost v Črnomelj pripeljati najboljše folklorne skupine z vsega sveta, pravi Črnič, zadovoljen, ker je vremenska napoved za konec tedna dobra. Kljub temu pa imamo šotore, ki nekako zagotavljajo eno stabilnost, tako da tudi če bo kakšna manjša ploha, ne bo nobenega problema. Občinstvo bo torej lahko v vseh vremenskih pogojih spremljalo tako večerni folklorni in zabavni program, kot tudi celodnevno dogajanje in nastope številnih drugih kulturnih in zabavnih skupin.